Zdi se, da je danes vse več ljudi, predvsem mladostnikov, ujetih v družbena omrežja. Ali gre pri tem za to, da mladostniki in tudi drugi zamenjujejo odnose v realnem svetu z odnosi v virtualnem svetu, so se pogovarjali na okrogli mizi projekta Kako si, omrežen ali ujet v mrežo. Da so pravzaprav odnosi, ki jih mladostniki vzpostavljajo na družbenih omrežjih, običajno podaljšek dejanskih odnosov v razredu, tu obstaja ena zelo velika korelacija med obojim in to je tudi razlog, zakaj generalni učinek udejstvovanja na družbenih omrežjih pravzaprav ni negativen, ker je to nekaj, kar mladostnikom omogoča širjenje in dodatno v bistvu stimuliranje svoje socialne mreže. Na družbenih omrežjih niso samo mladostniki, ampak tudi starejši. Med njimi marsikdo nima dovolj kritičnega odnosa do vsebin in objav. Mnogokrat namreč širijo nepreverjene informacije, ki jih nekdo namerno objavlja. Največkrat pride seveda zaradi neke posredne ali neposredne motivacije, se pravi nepreverjene vesti se evidentno rade širijo zato, ker obstaja nek interes, da se širijo. Ta interes je lahko seveda različnega izvora, lahko je preprosto novinarski uredniški v tem smislu, da poskuša stimulirati, spodbujati večjo gledanost, klikanost, branost. Ne. Lahko je recimo kapitalsko motiviran, se pravi neposredno z nekimi tržnimi profitnimi razlogi, lahko je politično motiviran. Družbena omrežja in kanali za komunikacijo dejansko obstajajo že od nekdaj, le da niso bila na globalnem spletu. Rudimenti tega izvirajo že v zelo, zelo starih časih, se pravi, da so v antiki imeli zelo sofisticirane načine, kako so v bistvu vzdrževali neke socialne mreže. Uporabljali so tablice, tiste tablice seveda po obliki oziroma funkcionalnosti niso takšne, kot so bile današnje. Ob razvijanju računalniške tehnologije in spleta so se razvili tudi prvi kanali komuniciranja, na primer IRC. Zdaj, če se pogovarjamo o IRC-u, tam so bili čisto drugačni uporabniki. Ne, torej, ti so bili uporabniki, ki so bili zelo entuzijastični in so se fokusirali predvsem na neke teme, ki so jih zanimale. Ne. Potem s razvojem socialnih omrežij pa pride do enega takega preobrata, ne, kjer se vsakdo vključuje ne, in tudi smisel socialnih omrežij, da težijo k temu, da bi bilo čim več uporabnikov vključenih in da bi se tudi čim bolj med sabo povezovali. Na današnjih družbenih omrežjih, kot so na primer Facebook, Twitter in Instagram, namesto težnje po komunikaciji, vse bolj v ospredje stopa težnja po pozornosti. Da sta tukaj dve logiki na delu, ne? Večinska, dominantna je vedno bolj prevladujoča, je gotovo ta, bi rekel, tehnika iskanja pozornosti, lovljenja čim večje pozornosti, šečkanje na nek način inkorporirano v logiko recimo Facebooka, pravzaprav vaša objava zgleda nebogljena, mizerna in smešna, če nima dobenih všečkov. Največkrat pa se zgodi seveda, da je to, da nima všečkov, res povezano z njeno resnostjo, tehtnostjo, ne vem, argumentiranostjo objave. Se pravi, bolj kot so kakšne objave argumentirane, bi rekel, temeljite stvar, ne vem, družbene kritike in analize, manj bodo všečkani dejavni. In če resne, argumentirane teme niso deležne velike pozornosti, imamo še drugo stran. Na drugi strani zelo osebno izpovedne stvari, bi rekel, samopodobe, selfiji, vaše slikce z vrta, torej slikce vaših družinskih ljubljencov, mačk, kuškov, kanarčkov in tako dalje, bodo sva deležne maksimalne pozornosti. Sprej v tem smislu se je pravzaprav ta logika socialnih omrežij na nek način sprevrgla in postaja po mojem mnenju vedno bolj dominantno takšna, da resne teme izrinjajo neresne teme. Pa vendar je nekaj strokovnjakov, ki preučujejo splet, uporabo družbenih omrežij, njihove koristi in pasti, še vedno optimističnih. Ljudje naj ne bi bili še povsem ujeti v omrežje. Zdaj, seveda je tukaj neko vprašanje se pojavlja, ne, koliko zdaj ljudje začnejo nadomeščati realni svet z virtualnim svetom. Ne, tukaj obstaja neka nevarnost, recimo, ne, temu. Pa vendarle ne kaže
čist ta katastrofična oblika, ne, da bomo pa zdaj vse skupaj v realnem kar zapustili in se samo predali virtualnemu svetu. Na svet profesorice, ki sicer svetuje učiteljem, kako se pogovarjati s svojimi učenci o uporabi spleta ter o koristih in nevarnostih uporabe družbenih omrežij, pa lahko prenesemo kar na uporabnike vseh starostnih skupin. Dan danes šole in učitelji že dobro zavedajo, da to ni nekaj, pred čimer bi si lahko zatiskali oči, ampak je pomembna naloga šole tudi omogočiti otrokom, mladostnikom kontekst za pogovor o tem. Torej ne za pridiganje, ne za moraliziranje, ne za pretvarjanje, socialna omrežja so neka vaša stvar, s katero jaz kot učitelj nimam nič.